tako. A veš, kad smo govorili o njej, ne? Ja, ne vem, čem bi se bil film šel? Sem mislil, da bi se šel v enem morilcu, ki v šoli ustreli učence, a ne? Rabila bi fake kri, eno pištolo pa že imam, tako da lahko tisto uporabila. Ja, kdo mi pa igral noter? Lahko igra Maja, pa friend, pa so šolci pa to, a ne? Ja, kdaj bi pa začel snemati? Lahko danes večer, pri meni. Ej, danes pa ne moram, veš? Kaj pa ne? Ja, v kino grem. A sam? Ma ne, z Majo. Povabil sem jo, če greva gledat film, pa je rekla, da greva gledat Twilight. A dej no, Twilight, z njo, brez mene, možgani se ti bojo skisali. Ja, lej, temu se reči ljubezen, ampak ti tega itak ne štekaš. Kam pa greš? Kdaj pa film snemala? Bova že. Ej, lejte kaj ima, ful je dober pa ful ima aplikacij, ne? To skrede ful kot od Katarine. Katere Katarine? A veš tisto, kaj zgine pred pol leta? A ja, tista ful debela. Še zdaj jo nisem najdel. Sihar pobegnil od doma, pa se zdaj skrila po svojem fantu. Čist iz telefon je imel. Pa to je itak sam zaradi Vitka, lej, zdaj imel itak že vsi na šoli take. Kdaj si pa to dobila? Včeri mi ga je do oči. Ej, samo to danes pride. Samo? On je tak kretin. Živjam. Oče grem pomagati, kar te bom podajal. A lahko vprašaš oče, če lahko grem gledati film iz kino operaterske kabine? Ok, ga bom pašel. Hvala. Živjam. Greva? Ja, di, jaz te vidim noter. Joj, kak te bi. Težava in to je, da slabo vidim. Zato prosim eno karto za sredino prve vrste. Dobar dan, dve karti za sedmo vrsto, prosim. Izvolite. Hvala. Ej, si vprašal oče, če smo... Ja, je dovolj. Kul! Tukaj v redu? Ja, super. Siguran bo dober film. Ja, sem videla trailer, pa je ful dober. Kaj pa ti tukaj delaš? Pa hotel sem gledati film z vami. Pa kakšen debil si se ti rekel? Dej, no, zmeramo se skupaj delava. Tokrat pa ne. Ti, počaki, no, kam greš? Ej, sama, počaki, počaki, no. Kaj si včeraj delal v kinu? Jelej, hotel sem gledati film z vama, ampak to ni važno. A si ti videl Sofijo? Ne, Sofije ni bilo še. Je rekel, da ne prihaj v kino. Vse mi moraš pokvariti. To ni važno. Včeraj, ko si ti šel, sem videl kako je nekdo Sofijo zadavil v kino prijateljski kabini. Ja, ja, jaz si pa verjamem. Si čisto v svojem filmu. Pa če je res. Danes ni bilo v šoli, pa tudi poklicat se mi hotel, pa je ne dobim. Lej. Pusti me na mir, mi nekaj težiti niso več prijatelja, prav? Pa dej, no. Dio. Čaki, no.
bil? Spet vas je težil. Živjo. A slučajno veste, kje je Vasja? Ne, danes ga ni bilo v šoli. Ne, ni ga bilo. Čuden. Sem ga poklical, pa se mi ne oglaša. Če ga bom še enkrat. To je res čuden. Vasja, halo starija, me slišaš? Vasja? Čudan, ne oglasi se. Ina je v Vasji kaj noga? Ne, še vedno ga iščejo. Kaj mi je dovolj? Ful je dobar, pa ful ima dobra kamera. Hudo.